Spoštovani gledalci, spet lepo pozdravljeni v naši oddaji z učiteljem Cerkve Poučevanje vere. Naš učitelj je tokrat spet gospod upokojeni mariborski nadškof metropolit, dr. Marijan Turnšek. Lepo pozdravljeni spet v naši družbi, gospod nadškof. V prejšnji oddaji sva razjasnila stvari okoli stare zaveze, danes pa bi rada prišla v novo zavezo Svetega pisma. Kaj je zapisano v Svetem pismu nove zaveze? Tudi jaz najprej lepo pozdravljam vse gledalke in gledalce. V Novi zavezi je zapisano Jezusovo življenje, potem delovanje prve cerkve in recimo to, kar so prvi oznanjevalci na nek način poudarjali, pisali, recimo Pavel in drugi, skratka. In za konec je dodano še tako imenovano Janezovo razodetje, ki je pravzaprav ena skrivnostna govorica o koncu časov, o eschatologiji, to pomeni o stvareh bodočih, prihodnih stvareh, večnih stvareh, stvareh onkraj našega življenja, čeprav je seveda tudi naše življenje že del tudi te resničnosti. Nebesih, vicah in peklu. Tako. Zakaj je Jezus Kristus tako drugačen od očakov in prerokov, o katerih sva govorila v prejšnji oddaji? Ker je popolnoma drugačen. Ker je popolnoma drugačen. Zato, ker je Bog, ki se je učlovečil. Ker je Bog in človek. V stari zavezi za nikoga ni rečeno in ne moremo za nikoga reči, da je Bog in človek. Samo Kristus je predstavljen v evangelijih, je predstavljen kot Bog, ki se je učlovečil. Je Bog Božji sin in je bil človek na zemlji, pa vendar denimo v Koranu lahko zaznamo, da je Jezus le eden od prerokov. Ja, to je pač Koran, to je eno izmed prepričanj. Tudi v Jezusovem času, ko je Jezus živel in tudi kasneje, tudi danes v judovstvo, tudi judje ga imajo samo za preroka. Tudi takrat se je tako govorilo, nekatere skupine so ga pač imele za preroka, nekatere niti za preroka ne. Pomeni, da je ta različnost mnen v Jezusu Kristusu bila prisotna že takrat in je prisotna tudi danes. S tem Bog dejansko tudi omogoča človeku svobodo. Torej, Bog se ni učlovečil na tak način, da bi človeka prisilil, da ga sprejme kot učlovečenega Boga. Je pa vse naredil, da bi tisti, ki hoče, ki želi, ki je pozoren, ki ima odprto srce, ga prepoznal kot učlovečenega Boga. Je pa nekaj zanimivega, da ga Islam priznava kot preroka, ampak edinega, ki pa je delal čudeže. Ja, kar drugi niso. Zakaj je Jezus drugačen od voditeljev drugih religij, denimo Bude, Mohameda, raznih magov in tako naprej? Vidite, razlika je že v tem, kar smo prej govorila, ker drugi, tisti, ki ga ne priznavajo kot Boga, ga postavljajo v vrsto kot enega izmed drugih, ali voditeljev, ali prerokov, ali skratka nekih verskih, ali verskih ustanoviteljev. Eden izmed, ampak je samo eden izmed. In če je eden izmed, potem pač lahko se jaz tudi odločim za enega ali za drugega in je pravzaprav ni bistvene razlike. Medtem, ko v krščanstvu mi verujemo, da je Jezus Kristus Bog, ki se je učlovečil. Bog, ki torej je zdaj človek, ki govori Božje besede. Ne kot prerok, ki je dobil Božjo besedo. Tam je zapisano, se mi je zgodila Božja beseda, so za preroke zapisali. Jezus je Božja beseda. Je učlovečena Božja beseda. Glejte, ko je Jezus kot človek govoril, človeški jezik, aramejsko je govoril, je govorila druga Božja oseba. Kot zdaj pravimo, kdo zdaj govori. Ko jaz govorim, ne govori o moja usta, ampak govorim Marijan Turnšek. Ko vi govorite, govorite vi, oseba, vi kot oseba in jaz kot oseba govorimo. Jezus pa ni bil človeška oseba, ampak je druga Božja oseba, ki se je učlovečila. Pomeni, da je zdaj, ko je Jezus človeško govoril,
govorila druga božja oseba na človeški način. To pa je čisto enkratno. To pa še prej še nikoli ni zgodilo. Da bi božja oseba govorila s človeškim jezikom. Ali ko je Jezus delal, ne, ko je delal neko delo, kakršnokoli delo, ali pa ko se je dotikal ljudi, se je druga božja oseba dotaknila tega človeka. Ker kot mi rečemo, mama se me je dotaknila, ne rečemo roka, mamina roka se me je dotaknila. Ampak če se me je mama, mamina roka dotaknila, se me je mama dotaknila. Oseba se me je dotaknila. Ne? Zanimivo. Še preden se je Jezus Kristus učlovečil, ga je Bog še napovedoval v Stari zavezi po svojih izbrancih, kje in na kakšen način Stara zaveza govori o Jezusu? Jasno, da moramo reči, da v Stari zavezi ni direktne napovedi Jezusa Kristusa. Ampak je veliko besedil, ki jih potem, ko se je to zgodilo, ko se je Bog očlovečil, jih razumemo kot napovedi njegovega očlovečenja. Tudi to, kar ob Božiču beremo, ne, iz Stare zaveze je en kup odlomkov, ne, devica bo spočela in rodila. Seveda nam je danes v prvem trenutku jasno, za koga gre. Ampak takrat pa je to besedilo bilo namenjeno kraljevi ženi. Kontekst, v katerem je prerok to rekel, je kontekst, ko je bila kraljeva žena prvič noseča in tako naprej. Ampak seveda napoved, kaj bo ta človek naredil, pa se ni uresničila s tistim sinom, ki ga je ta kraljica rodila. Ne? Ampak se je uresničilo, ko se je rodil Kristus. Ne? Tako v tem kontekstu, ali recimo moramo razumeti starozavezne napovedi. Ne? Šele z nove zaveze nazaj jih res lahko opredelimo, da so bile resnične napovedi očlovečenja Boga. Ali recimo drug način je, da je nekdo predpodoba Kristusa. Recimo Mojzes. Ne? Mojzesova figura je opisana tako, da v njem lahko prepoznamo kot predpodobo Kristusa. Ker Mojzes je bil voditelj, je izpeljal ljudstvo iz egiptovske sužnosti preko Rdečega morja v svobodo obljubljene dežele, ampak to še ni bila svoboda. Izraelci so vedno znova zopet zapadali v sužnost in tako naprej. Resnični Mojzes je bil Jezus Kristus. On je iz resničnega suženstva grehu, zlu, nas izpeljal preko kopeli prerojenja v krstu in v svoji krvi, ne, v obljubljeno deželo bivanja v Bogu. Tako, ali Jožef, egiptovski Jožef, ne, je zopet ena taka figura, v kateri prepoznamo pravzaprav Jezusov lik. Ne. Kaj? Tudi Jezusa so bratje in sestre mi, ne? Smo ga izdali, ne? Smo ga hoteli ubiti, ne? Njega so hoteli, Jožefa so hoteli ubiti, v bistvu so ga kot brata ubili, ker so ga prodali za sužnja, so ga, v tem smislu so ga ubili. Ne? Ampak potem je Bog to uporabo za to, da je te brate, ki so ga dejansko ubili, reševal. In da je rešil očeta, ne? Da je zopet celo ljudstvo rešil. Ne? In to je lik, to je Jezus delal. Ne? Jezus je dejansko prišel v naš greh, v našo smrt, ne? In on bi nas lahko kaznoval, bi nas lahko vrgal v peko, ne? Bi lahko rekli z čisto pravico, če bi samo po pravici ravnal, ne? Ampak je odgovoril z ljubeznijo. In to je prikazano na Jožefu. Ko so mu oni rekli, ja, ko se jim je dal spoznati, ne, so se mu upravičevali, pa pravi, puste to, ne, poglejte, Bog je to, kar ste vi naredili, uporabo za to, da ne bote zdaj umrli v lakoti. In ni zameril. Ni jim zameril, ne, vidite, z ljubeznijo je in jih je pripeljal, pravzaprav glavni cilj je ta, da jih je pripeljal do ljubezni do očeta. Ker v ozadju je to, ti bratje so prizadeli očeta, ker so mu najmlajšega sina praktično ubili, ne. Ampak on jih je pa pripeljal nazaj, da so začeli ljubiti očeta. In to se je pokazalo o tistem, ko je on rekel, da je pa najmlajšega pripeljite seboj.
Pa so rekli, ne, ne, pa je pa eden stopil naprej, rekel, mene zadrži, tega pa ne moremo očetu narediti. Če to mu naredimo, bo umrl, ker je že zgubil enega in zdaj, če mu še pa tega najmlajšega, ki se je kasneje rodil, Benjamina, če mu pa še tega odpeljemo, je pa to smrt. No in takrat je Jožef prepoznal, da zdaj pa ljubijo očeta. Ne? In to je bila rešitev. Zanimivo. In Jezus kaj dela? Nas prepelja k očetu, nas vodi k očetu, nam pomaga, da ljubimo očeta. Torej, egiptovski Jožef je na nek način neki pralik Jezusa Kristusa. Na večjih mestih v Stari zavezi lahko prepoznamo Jezusa, kasnejšega Mesija, ki ga Bog napoveduje. S tem Bog nekako tudi pokaže, da on drži svojo besedo, ne? Da tisto, kar je napovedal, se gotovo uresniči. No, to pa je pa v Novi zavezi. Ne? V Novi zavezi pa potem vidimo, da so se te napovedi uresničile. Ali direktne prerokbe, ali pa posredne prerokbe. Ne? In to dejansko potem tudi apostoli počasi prepoznavajo. Ne? In prvi kristjani to prepoznavajo, da je Bog bil zvest, da je uresničil to, kar je napovedal. Ne? Včasih pomagajo celo angeli. Ne? Ker gledajte, to, da je ta deček v Betlehemu, ta dojenček, da je to Bog, to človek ne more spoznati. Zato so nebesa sama prišla razodeti. Ne? Mariji je angel, Jožefu je angel razodel in pastirjem je angel razodel. Ker to pastiri sami ne morejo. Človek sam ne more prepoznati, da je ta človek Bog. Mora nebesa to sporočiti. Veliko smo že slišali o apostolih, veliko vemo o njih. Sedaj smo slišali novega apostolskega nuncija v Republiki Sloveniji, ki je dejal, da so apostoli bili veliki ljudje, vendar preprosti, neučeni. Kaj bi pa vi rekli o apostolih? Ja, to so bili Božji izbranci, ki jih je Bog izbral, ampak podobno kot nas izbira, ne? Ampak jih je izbral za začetek. Lahko bi rekli, da so očaki cerkve. Ne, če smo prej za izraelsko ljudstvo rekli, da so očaki tisti, ki so rodili tako rekoč izraelsko ljudstvo in narod, tako so apostoli tisti, ki so pravzaprav začetniki cerkve. Jezus jih je zbral kot prvo cerkev. Ne, seveda so tukaj še tudi drugi učenci, ne samo apostoli, ampak iz teh drugih učencev si jih je izbral teh 12 apostolov in sicer v prvi vrsti zato, da bi bili z njim. To je na prvem mestu. Marko je to zapisal, ko jih je na gori izbral, jih je izbral zato, da bi bili z njim. Torej, osnovno je občestvo, je skupnost, da skupaj živimo, da delimo življenje. In šele potem, da jih je pošiljal po dva in dva, kamor je sam hotel priti. Ampak to je delal tudi z drugimi učenci. Ne? To je tudi 72 poslal, ne samo. Spravi, ti so res tvorili eno osnovno jedro okrog njega. In zato so tudi bili oni najbolj kvalificirani, da so nadaljevali njegovo delo. Da so sporočali, če hočete, ustno izročilo. Ne? Tu se je ustno izročilo začelo. Ampak tudi apostolsko nasledstvo se je tu začelo. Ne? To je, Jezus je na nje položil roke, Jezus je njim dal svoje poslanstvo, ki ga je on dobil od očeta, ga je dal apostolom, ne? Beremo to v Svetem pismu, ne? Kakor je mene oče poslal, tudi jaz vas pošlem, ne? In kar je, jaz vidim pri očeto sem vam povedal, ali pa oče dela, tudi jaz delam in vas učim delati, ne? Torej, oni so dejansko tukaj stebri cerkve. So bili oni vaši prvi kolegi, da tako rečem, prvi škofje? Tako, oni so bili prvi škofje, ker tako po tradiciji so dejansko škofje začetnik občestva, ne duhovniki. Duhovniki so celo na tretjem mestu šele nastali. Najprej so bili škofje, potem so si prevzeli pomočnike, diakone, to še beremo v apostolskih delih, a ne, da so si diakone prevzeli. Duhovniki so nastali šele kasneje zaradi potrebe, ker se je krščanstvo tako razširilo. So škofje potrebovali tudi svoje sodelavce. In šele škofovsko posvečenje je polnost duhovništva, ne? Ja, ker je to tudi začetek. Ne? To je začetek duhovništva, je škofovsko posvečenje. Ostale stopnje potem deležijo na tem osnovnem
duhovništvo, ki je škofovstvo. Tudi papež nima menda drugega posvečenja kot ne, ne, škofovsko. Papežka služba je služba. Je služba. On je škof po, po, tem, po posvečenju je škof. Kardinali pa so imenovani. Ravno tako, tudi služba. Ne? To je ena izmed služb v cerkvi. Kako to, da se Pavel in Matija imenujeta apostola, pa nista bila med Jezusovimi 12 učenci apostoli? Ja, tukaj moramo najprej reči za Matija. Ne? So ga izvolili apostoli kot nadomestnega člana, bi lahko rekli, za Juda Iškarijota. Ne? Nekako so čutili potrebo, verjetno tudi pod navdihom Svetega Duha, da ohranijo to simbolno število 12. Zato tudi, prej ste rekli, prvi kolegi, ne, rečemo, duhovniki niso nasledniki apostolov, ampak škofovski zbor je naslednik apostolskega zbora. Ne? Ker potem bi bilo samo 12 škofov, če bi bili nasledniki apostolov. Ampak zbor 12, ki je simbolno število za, v judovskem prostoru, ne, je na nek način bilo potrebno ohraniti. Ne? No, medtem ko Pavel pa sam pravi, jaz sem apostol ne zato, ker bi bil v zboru 12, ampak zato, ker me je Gospod sam postavil za apostola. Torej, Jezus je tisti, ki postavlja apostole kot apostole. Je bil poseben izbor zanj. Zanj je bil poseben izbor. Ne? In se je ni čutil nič manj, ne? Ne zato, da bi se s tem hvalo, ne? On se je hvalo slabostmi, ne? Ampak prav iz poklicanosti. Jezus sam ga je poklical, izbral in tudi poslal. Zato vidimo, da je najprej kar sam začel oznanjati, ne? Šele potem je videl, da ni dobro, da gre kar po svoji poti in je šel v Jeruzalem in se nekako povezal z ostalimi. Gospod nadškof, dr. Marijan Turnšek, kdo je danes apostol? Koga lahko danes imenujemo apostola? Apostol ima pravzaprav v krščanstvu dvojni pomen. Sama beseda pomeni poslanec. Torej, en pomen je teh 12 apostolov, ki in v tem smislu je to rezervirano samo za teh 12. Medtem, ko sicer pa pomeni v širšem pomenu besede, je pa apostol vsak, ki ga Bog uporabi za to, da ga pošlje v svet, da ga pošlje drugim. To pa je cela cerkev. Zato je cela cerkev apostolska cerkev. Celoten organizem cerkve. Torej, tudi starši so apostoli v tem smislu. So apostoli najprej svojim otrokom. Ali mož ženi, žena možu. Pomeni vsak živi ud cerkve? Vsak živi ud je tudi apostol, v tem širšem pomenu besede. Torej, kristjan ne more reči, mene drugi ne zanimajo. Cerkev je poslana svetu. Cerkev, Jezus ni ustanovil cerkev zaradi same sebe, da bi se zdaj krog ljudi zbral, pa bi fajn živeli skupaj. Ampak je cerkev, je Kristusovo skrivnostno telo, ki nadaljuje Kristusovo delo v tem svetu, ki je še poganski. Na nazadnje se moramo zavedati vsi krščeni, da imamo tri službe, ne? Vsi smo deležni Jezusove, vsak Jezusovih služb, ne? In tako je, ena je apostolska, ne? Smo oznanjevalci, smo poslanci, smo tudi preroki, pa smo kralji, ne? Tudi kraljevska služba, to je tak, pomeni, imamo, v nas deluje Božja moč, da lahko zmagujemo tako v sebi zlo, kakor tudi zunaj v svetu zlo in da lahko tudi vodimo sebe in druge. Bog je kralj vseh kraljev, ja, ki je v nas, ki po tako nas deluje. Mora biti apostol neporočen? Že iz tega, kar smo zdaj rekla, ni nujno, da je neporočen. Tudi prvi apostoli niso bili razen Janeza neporočeni. Tudi danes, kasneje v zgodovini, recimo poznamo škofe, ki so bili poročeni. Ampak seveda so potem, ko so postali škofje, ko so jih izvolili za škofe, začeli živeti celibatsko življenje. Načelno bi tudi danes lahko se posvetijo v duhovnike in seveda kasneje tudi v škofe poročeni možje.
s tem, da na v rimski zahodni cerkvi, če jo tako imenujemo, ne, rimokatoliški katoliški cerkvi, so s tem trenutkom zavezani živeti tudi ločeno od svojih žena. Pomeni, ne morejo zakonskega življenja živeti naprej. Mhm. Ampak načelno bi tudi danes lahko posvečevali poročene može. To pa velja tudi za vzhodne cerkve, da če so, tam, kjer so duhovniki lahko poročeni, se morajo poročiti pred mašniškim posvečenjem. Uh-huh. Po mašniškem posvečenju se ne morejo več poročiti, ne morejo več skleniti zakramenta zakona, tudi če postanejo vdovci. Na tem mestu, gospod nadškof, dr. Marjan Turnšek, zaključiva, pa morda nadaljujeva še preostanek razlage o novi zavezi svetega pisma, pa tudi o tem, o čemer ste sedaj govorili v naslednji oddaji. Hvala vam za tokrat in tudi vam, spoštovani gledalci, hvala za pozornost.